Kaj lahko rečeš o sami tekmi? Dobre, priznati moram, da so Sevničani zelo dobri. Vi ste imeli nekaj priložnosti, držali ste korak, potem pa popustili. Zakaj? No, je, mogoče zato, ker nas je še malo strah. Zakaj pa vas je strah? Zato, ker recimo kot je Gašper, vse je malo strah, no. Ker so tako dobri in nas je strah, da bojo še boljši. Izgubili ste derbi, kako se daje naprej? Borite se še vedno? Da. Kako je na treningih? Bote še bolj trdo trenirali, da ujamete korak? Seveda. Super, hvala za pogovor.